Jezus je učil ljudi, z njim so šli apostoli. Svetu jih poslal. Jezus Kristus zdaj v nas živi, danes smo njegova cerkev mi, vsi družina ena sama smo, bratje, sestre, dajmo si roko. Tisoč let Slovenci že kot kristjani tu žive, priče žive vire smo, upanje oznanjamo, služimo z ljubeznijo. Jezus Kristus zdaj v nas živi, danes smo njegova cirkev mi, vsi družina ena sama smo, bratje, sestre, dajmo si roko. Škofom in duhovnikom, vsem slovenskim vernikom, naj v miru poje zvon, varuj nam, Marija, dom, ta naš raj pod Triglavom. Jezus Kristus zdaj v nas živi, danes smo njegova cirkev mi, vsi družina ena sama smo, brat.